Da enostavno določene stvari bomo morali izločiti, da bomo lahko dosegli primerljivo košarico. Mislim, da sem videl 5, ima pa še kar nekaj takih, tako da veliko prostora je. Zaradi reform, ki jih zagovarjam, sem se pripravljen odpovedati na daljni politični karieri. Pol stle si me presegel, pravo. To poveste od dana, pravi. Takrat, ko bodo ljudje ocenili, da ne uživam več zaupanja v pogledih, ki zadevajo našo prihodnost. To, kar počnem, skupaj z ministricami in ministri, sem morda vse ne bo videlo jutri. Počnem v splošno dobro, ne zase ali za neko privilegirano skupino. Počnem zato, da bi koristi teh velikih sprememb bilo v dobro največjega števila naših ljudi. Čez čas se bo to zagotovo opazilo. Moja zgodovinska odgovornost je, da v tem času, še zlasti zaradi krize, ki smo jo priča, storim to, kar je prav, in ne to, kar se zdi na prvi hip večini ljudi všeč. Čez čas pa bo zgodovina ocenila. Toda, kot sem bil dejal mojim sodelavcem in mojim prijateljem, bilo bi neodgovorno, da bi se spraševal potem, kaj mi bodo ljudje zaupali leta 2012, če ne bi opravil dolžnosti zaradi njihovega zaupanja leta 2008. Leta 2008 sem napovedal spremembe in sem rekel, pripravljen sem prevzeti odgovornost za nje. Za te spremembe zdaj tudi prevzemam odgovornost. Gremo v širok spektr sprememb. Vem, da to v slovenski mentaliteti dostikrat seveda naleti na skepso, dvom, tudi strah pred spremembami. Ker se je dostikrat v času tranzicije izkazalo, da spremembe niso bile vedno spremembe za večino ljudi na boljše, ampak tudi na slabše. Zato so ljudje pazljivi in jaz seveda to pazljivost moram ušteti v svoje odločitve. Vendar sem odgovoren kot predsednik vlade za procesiranje sprememb, ki so neizogibne. Če želimo, gospe in gospodje, uresničiti cilj, ki ga vendarle se mi zdi, kot skupnost imamo. In to je, da kot majhna in odprta družba, majhna in odprta, ter zato tudi na nek način ranljiva, na drugi strani pa hitro prilagodljiva ekonomija, gremo za eno ali drugo hitrost naprej. Jaz predlagam, da gremo z največjo možno hitrost naprej. Zato vse, kar počnem, tudi ima svoj smisel in bi rad, da enkrat ljudje to prepoznajo. Na začetku ohranjanje socialne kohezivnosti v letu 2009, začetek povečevanja konkurenčnosti v letu 2010, konsolidacija javnih financ in prioritete za leto 2011 in 2012. Vse to ima svoj smisel, vključno z zdravstveno reformo. Modernizirati Slovenijo, da se lahko uprežemo na tisti razvojni vlak v Evropi, ki bo šel najhitreje naprej. In zato pravim, da sem se jaz pripravljen odpovedati sanjam za naprej, če moram izpolniti najprej tiste sanje, ki sem jih obljubil za nazaj. In temu sem, bom rekel, intimno in politično, bom rekel, privržen temu prepričanju, da je to moja odgovornost zdaj.